Da so web, oh my god! Bogi lui! Lui, ca m-aș opiță! Ca te opiță napadla! A tebe opiță napadla! Reși se! Kdo je močen fant? To je zde moja prijateljica, ki ne spravim da... Bravo! Priden, vrni mi opico! Poglavnem, from the top, make a pop, that's so web. Ste videli moj TikTok danes, prvič sem plesal. To je pa. Čar, video, hit me up. Šta se danes radi? Dobrodošli na moj kanal. Danes imamo Q&A vprašanja z Nikom. Mojo sestro, skratka. Na Instagram story sem dal, da naj vprašate vprašanja, kar hočete slišati. In zdaj bom mi do odgovorila. Če nočeš naslednjič zamuditi, me followi na Instagramu. Ja, pa na YouTubeu. Obviously, ja. Pa na TikToku. Nika pa ne rabi reklame, ker ima 53k, torej ne bom povedal tvojega Instagrama. Ok. Veš, ker je ful tak, ker ni obvious, ker imaš, ne vem, ker nimaš Nika krmec, ker imaš. Ja, ker imam telebajski. Jaz grem Nika sam po pico, te pa kar predajam Q&A z vprašančki in predlagam, da grema čist dol. Pa je. Ful vprašanje. Nisma jih sploh prebrala, zdaj bom prvič brala. Ja, to je prvič. In grema kar na začetek in tista, ko bojo najboljša oziroma pač primerna. Me kre strah, kaj ste pisali. Tiste bom odgovorila. Ne me zamerite, če ne bomo vseh. Nočem biti predolg. Da najbolj zanimiva bova uporabljala. Ja, to hoto reči. Pet po pico. Ti ne še gledat. Kaj še pila? Ne, hvala. Zihr. Shout out to Felix Foxa, veš? Ja, sej, Felix, a si vedel, da imaš kečap? Ne, gor, ne, če mi daš gor. Veš on folk, ko da fucking kečap, če si vse potvri. Robi, na primer. Ja, to tudi me je grozen. Prvo vprašanje, a bi imela skup otroka, pa bi se poročila? Ne. Drugo vprašanje. Če bi imela časovni stroj, v katero zgodovinsko obdobje bi se preselila? Ful dobro vprašanje. Nice. Jaz bi se mogoče preselila čist na začetek. Na začetek vsega, ker me res zanima, če bi lahko takrat obstajala in razmišljala tako, kot zdaj razmišljam, bi samo rada videla, kako se je vse to skupaj začel in razumela nekatere stvari. Še pred Big Bangom v bistvu. Ja, čisto. Ono, kaj je bilo pred Big Bangom, ko ni kao nič bilo, ne? Kaj je bilo takrat? Ja, prav zanima me, ja, pač, ker mi nič ni jasen. Ne, so toliko zanimiv in res. Tako v filmu Lucy, veš, ko jih zavrti nazaj. Tako. Ko sedi na Times Square. Pa opice gleda. Ja. Pa se zna tako premika in si tako dela. Ja, to. Si vrti čas. Lajka, veš. Gledajte film Lucy, by the way, to je nekaj najboljšega. Krkul, ja. Ja, to, pač to je zdaj ekstra zanimivo. Če zožam malo, bi mi bila kaka 70-ta, 80-ta, tak dovolj že. Sicer nekje v Ameriki verjetno, ampak v redu, v redu je. Najpogostejše vprašanje pa moje, kako sta se spoznala? Boš kar ti, ali širi? Povej. Glavno, spoznala sva se na TikTok, ne, hecam se. Spoznala sva se tako, da me je Žiga videl na TikToku in mi je pisal na Instagram. Potem sva se čez 6 mesecev tega sporočila videla prvi. Jaz mi napisal v glavnem, ejo, tvoji TikToki sakajo, če misliš biti daj dobra, pač me hiti up, da kaj skup posnajamo. Ne, nit napisal je, da si želi posneti TikTok z mano in kdaj bi se lahko mislim, če sem za. In pač sem rekla, da ne filam še TikToka čistko, da kaj ga bom, se pač slišva. To je bilo res. In pa je bilo to čez 6 mesecev. Ja. To je bilo res. To je res. Koliko sta stara? To je zdaj zanimivo, ne? Jaz sem starejša. Nikaj, njih praznovala 32. Tej, nooo! Tako Ines, nas. Ne, nisem toliko še stara. Sem pa starejša od Žigata, 3 leta. Res je, jaz sem stara. To je bila tvoja mama. Sem si včasih, da si bomo nekaj igrati. Žiga je star 23, oziroma bo čez 2 meseca 24, jaz sem pa 27. Koliko brokov ima Nika? Koliko brokov ima Nika? To bolj. A na dan? Ja. Pa mi je čudno, da zdaj jaz jem pa ono, ne? To je zato, ker mi je vse obroke danes ona pojedla. To je moj prvi. Povej mi praviti, zakaj ne? Zakaj ne jem tega? Ker? Ker nima rada pice. What the fuck, ne? Ne, kupita detektor laži in ga preizkusita. Ja, to je kar jako. To je bilo bolj dobro. Mislim, da sicer ne vem, če se ga da sploh kje ali pa kar kupiti, če se ga pa da, pa verjetno on ta pravi kar drakno. Ja, itak. Ne igraš gota v Minecraft, sam tako na random vprašam. Ne igram nažalost. Ampak ja, ful me že nekaj časa me veseli, da bi šel streamat dejansko, da bi naredil YouTube kanal pa bi streamil. Ja, daj. Ampak zaenkrat ne igram. A zna Nika voziti avto? Ne, ne znam. Nika
zna tako dobro furati avto. O, naravno zgodbo. On je tako ponosen na me. Enkrat smo, jaz in nekaj smo pelala iz nek smo šli in se ostavimo na enem počivališču in, se ta, in smo pač na tistem počivališču 5-10 minut in pa gremo in nekaj tak prija do mene. Yeah. Ja, čau, zdaj pa, previden voz, no, res, ne iti prehiter, res, popčas, gremo počas, veste, tako, okej, okay, sem imam prav, ne bomo se za frajere igrali, pa gremo počas, easy, vse kul, speramo, jaz grem pred njo, ona gre za mano in jaz vozim 140, lepo, redo, vse fino, fajn, ženska mi mene, ni bilo minuta, ženska mi mene, 165 poleve in sem bil, stari fucking shit, sma se zmenila in ti zdaj me takle, noš v hrbet, prav noš v hrbet, noš ne v hrbet, mi mene, z nožem, vred. No, ampak vprašanje je bilo, a zna nikaj voziti avto. Aja, nikaj zna, sicer ima avtomatika, kar ne šteje. Kakšno prihodnost si želite? Da bom fucking zdrava, da bom lahko delala, da bom lahko prvošla stvari, ki si jih želim, da bom srečna, da bom delala tist, kar si želim. Neke čist obične preproste stvari, ki si jih po moja vsak želi, a ne? Okay. Žiga si zelo želi posneti svoj film. To pa res, to si zelo tako najbolj želim. Yeah. In je najtežji projekt do zdaj in verjetno bo en izmed težjih projektov. Film je že napisan in yeah. Vse, v bistvu ga je treba sem še spraviti do točke, da se začne snemati. To je pa za najtežja točka. Pa itak nadaljevati z YouTubeom in TikTokom in pač vse stvari, ki jih zadelam. Ja, jaz si pa želim enkrat v življenju sprobati v igralskih vodah. Me ful zanima to. Koliko časa sta že skup? Žiga. Ali Žiga sploh to ve? Pa da. Še kako Žiga ve? Če pa kdo ve? No, da slišam. Ja, ne vem točno, zelo. To je za v bistvu ful zanimivo vprašanje, ker so vsi takrat sprašvali, ne, če smo skupaj. In zdaj po mojem ljudje dejansko ne vejo, kdaj smo skupaj. Razen takrat, ko si ti objavila ono sliko na Instagram prvič. Ja. Ti si je bilo po mojem tak, aha, okej, okay, zdaj sta pa verjetno skupaj. Ja. Čez 3 dni bo 4 mesece. Oh, fuck, že. Čez 3 dni bo 4 mesece. Kak beži, ne, dejansko. Ja. A ima ta ime za fantka in punčko, za vajnega otroka? Mama, Luka in Lea. Ne. End of story. Ne, Ariana in Tristan. Okej, okay, naprej. Ali se lahko poljubite? Ja, itak, zgovore. Itak, valjda. Če bi bila stol, kjeri znanje osebi bi dovolila, da se usede na vaju? To je deep, ne? Ona ali on se ne zaveda, koliko deep je to vprašanje postavljeno. Ja. Jaz bi dovolila, da se usede name Billie Eilish. Ti ne, da bi dovolila. Ti bi bila on stol, ko Billie Eilish na vsakem koncertu sedi. Ja. Pa doma z tistim, ko ima kosilo, večerjo. Pa, dovolila bi, da prdne name. Dovolila bi, da ji uide. Ne vem, po mojem Elon Musk. Ja, kaj? Lahko ne rečeš tipa. Ne, jaz bi da se on na mene usede, to je bilo zanimivo, jaz fak. A dej, neki nam. Boj me kura za žensko, no, ne vem. Koliko Kinder čokolad sta danes že pojedla? Kako on ve, da sma dan skupila dva paketa Kinder čokolad? FBI. Enega ni več, tukaj so pa ostale tri. FBI, where you at? Živite skup? Ja, večer manj, ja. Ne, drugače ne, ne živimo skupaj. Največja bedarija, ki sta jo naredila v otroštvu. Jaz pa nisem delala nobenih bederij v otroštvu. Presežem. Potem sem bila priden otrok. Ker sem bila stara 6 let, sem ukradla liziko v Mercatorju. Mi isto smo kradli. Mi ne, smo... jaz sem jo kradla in potem sem prišla domov in sem jo odprla in je mami videla in sem mogla iti nazaj in se opravičiti in plačati in nisem nikoli več tega naredila. Vi ste pa kradli, ja, povejte. Okej, okay, nismo, mi nič kradli. Ne, dejansko, enkrat je bilo... Prnant moram. Ja, čau, baby, imaš čas? Ne, nisem samski, sem zdaj, ja. Enkrat je bilo eno obdobje v osnovni šoli, ko smo se šolci, tak, ta trgovina je zdaj že zaprta. Enkrat vedno nam je se zdel ful cool, da je nekdo tak čigumi je ukradil v neki in to se je zgodilo ne dvakrat, trikrat in potem se je to na naši osnovni šoli izvedel in smo mogli iti vsi k pedagogini. Glavnem v kurcem sem bil, no. Kje dobita vse te ideje za te najbolj carske TikTok videe? Žiga jih dobi ob 3 po noč, ker ne more spat. Jaz pa sem pa tja, ki me kaj inspirira tako čez dan, še dogodek.
bistvu zdaj, ko malo spremljam, kak jih dejansko dobimo, ko smo skup, tukaj nam že možgani delujejo v to smer, da karkoli se zgodi, nekdo naroči pijačo in se nekaj smešnega zgodi in sam nekdo v družbi naredi, to je TikTok. Ja. Yeah, in yeah. Te niče tre časa. Časa smo, ja. Zadnje čase je sam tak še. Yeah. Pa plus moje ideje ob 3 zjutraj, ko ne morem spati. To pa je to, ja. Ja. Kaj je drugemu najbolj všeč na drugem? Najbolj všeč mi je, da si zabavna. Ali tak prav si nora za mene, a veš? Znači, ono, ne, neki je in kar se ti sfuka in kar aaa in kar neki, a veš tak. Me spravijo dobro voljo pa vse. Meni najbolj všeč, ja, tudi v bistvu ta verzija tebe. Da, pa to, da sva lahko tako sproščena en pred drugim, yeah. Pa da se lahko vsem pogovarjava, pa da nama ni nič čuden, to je glavna stvar. Jaz mislim, to je tako najbolj. Yeah. Pač pustimo zdaj izgled pa vse, ne. Neki je tista norost, kjer se ful štekaš. In ta sproščenost dejansko, kjer lahko ti rečeš karkoli, pa se pogovarjaš karkoli, to je pač po mojem ena bolj pomembnih stvari. Tam bi videl, da nismo za skupaj pa karkoli, da bi mogel zadrževati, kaj hočem povedati, yeah. Ali pa da ona ne bi... Da bi ona narobe sprejela, kar jaz rečem, pa, yeah. Da ne bi bila človeka, ki se razumema na tak način, ne? To bi bilo najslabše, to mi je najbolj všeč. Ja, pa da štekava sarkazom, pač da štekava, ker pač mi da imava skozi sarkastične neke pore, yeah. In je ful fino, da pač jih oba štekava, kdaj se kdo zajebava. Čeprav žiga včasih še kar ne dojame, no. Včasih so tako so dobre, nika ima včasih tako dobre, da ne pridem si, on neki reče, pa jaz tist... Res? In je pač tak ful sarkazem, pa ne dojamem, ona ima res pulma dobre sarkastične, tako mi. Tvoja in Nikina najljubša hrana in pijača. Ok, za hrano bova zdaj na enkrat, ker imava oba dva isto najljubšo hrano. Ok, so tri, okay. Štiri. Špinača, pire, krompir, pa mknatki. Pijača pa... Jaz pijem cel dan vodo in kavo, to je to. Jaz imam multisola. Vprašanje za Niko, Ines Erbus ali Žiga Kukovič. Vprašanje za Žigata, Robert Tradnik ali Amadej. Zakaj si pa ti dobla? Ines pa mene, jaz pa ja. Robija pa Amadeja. Zdaj, ker je tako težk, ne? Jaz ne bom odgovorila. Ne, itak, jaz tudi ne. Ne moreš nam take vprašanja dati, no. Kako se spopadata z oboževalci, oboževalkami in pozornostjo, ki Nika nameni fenom in obratno? Nobenih spopadov nimamo. Ja, ni spopadov, zaenkrat je vse bilo super. Nič. Za nama je super, da ga prije do najsi slikati pa vprašati. Ja, itak. Tako da nobenih ja, tak, točno to je. Sem pa imela za le par tednov obiske skozi doma, ker so zvedeli, kje živim, ja, nekateri. Ja. In so prihajali kar k meni domov in na vrata in kar... To mi mogoče ni bilo toliko všečno. To je res, to ni cool, ne to delati. Ja. Nikoli ne iti domov. Človeku. Ni spopadov, ja pač v bistvu je super. Z veseljem naredimo sliko, TikTok, karkoli se pogovorimo. Kar pridite do naju, ampak ne k nama domov, prosim. Ja, to pa res, ja. Si kdaj mislil, da ti bo na YouTube toliko uspeli in da te bo imel folk tokrat? Ne, v bistvu ne. V bistvu nisem mislil. Dejansko, ko sem začel, mi je mogoče do na začetku rekel, da sploh brez veze mogoče, da ne moreš pač kar biti YouTuber, da pač moreš biti nekdo, da te bo folk gledal, da ne moreš kar štartati, če pač si nek random človek, ki hoče vlogati. Ja, itak da lahko, ne. In pač sem bil tako zmešan, da sem dejansko šel v to in sem imel upanje in sem pač se zavedel, ok, prvo leto me ne bo noben gledal, I guess, in dejansko meni prvo leto sem imel 200-300 ogledov na videe. Za vsako gled sem zelo, zelo hvaležen, dejansko. Ko je bilo 500, smo šampanc odpirali. Yes. Ko je bilo 500 ogledov, je bilo super. Sigurno je TikTok ful pomagal, nisem si mislil in tak ful sem vesel. Gledate ljubezen po domače? Jaz na splošno ne gledam televizije, sploh, imam pa res sploh. Kuda ne. Kar vidim na Instagramu, na YouTubeu, kakšne parodije, ki se delajo, to je to. Identično odgovor. Ne prežgem televizijo, ne pogledam kanala, like, ni šans. Ene epizode ljubezen po domače nisem videl, ene. Jaz sem jo, ampak če bi bil lahko kjerkoli superhero, kateri bi bil? Ja, zdaj je to problem, jaz sem non tip, ki ne mara Avengersov. Kaj bi ti bila? Harry Potter. A to je superhero? Jo. Pa je to vada, da so nadnaravne moči. Ja, sam ni superhero. Superhero je pač človek, ki edini med civilisti ima neko supermoč. Harry Potter je v svetu, kjer vsi čarajo, ne? Harry Potter.
Ok, jaz bi bil, meni je Batman kar cool, no. Najljubša pesem, film in serija. Pesmi ne morem, ni šans. Tudi jaz ne. Pesmi so ful dobrih pesmi. Ja. Jaz pa sploh sem tak psiho glede tega. Jaz poslušam rap in pol rock in pol metal še zraven in pol poslušam tak pesmi iz 70-ih in pol jaz imam to. To jaz težko rečem. Film? Tudi ne bo ga mogu izpostaviti, samo enega. Ne. Taxi driver? Taxi driver, definitivno. Drugi film je Parasite, spravi Parazit. In pa rečemo Inglourious Basterds. Se pravi, ne on ta prvi, ampak ta drugi od Tarantino ta. How I Met Your Mother mi je bila ful dobra. Pa imamo Friends, valjda, Big Bang Theory je smešen. Serija Lost mi je bila dosti jaka. In pa Breaking Bad, to bi še izpostavil. Jaz bi začela s serijami Big Bang Theory, Friends, Dead to Me. Pa velikih še imam, no, sam pač, dajmo zaključiti tukaj. Potem pa naj film. Lahko bi izpostavila Interstellar, tam je bil zelo všeč, potem Inception, je zelo good, Shutter Island mi je zelo všeč. Lucy. Ta bi mogla biti na začetku. Lucy mi je top shit. No, je pesmi pa tudi nimam. Prav nimam je. Skoz se spreminja, skoz prije nekaj nove. Točno to. In pač ne moram. Cool. Tako, zdaj sem vidno zaključila s Q&A-om. Upam, da mi bo všeč, da ste uživali. Žiga je bil sicer zelo dolgočasen, ampak sem zato tukaj jaz poskrbela za humor in tako naprej. Hvala Nika, odlična si bila. To je bilo vse za ta video. Komentirajte, kaj še ne naredima, kak video še ne posnajama, kak video posnajam še s kom drugim. Nika ste imeli dosti verjetno. Subscribejte se na kanal. Lajkite film. Lajkite video. Pa lep začetek tedna vam želim. Čau.